bomo prženi, če so oni vložki tudi za to dobri. Veš, da sem probil. Pa? Kje so jih vam padli? A za kočo? Kaj? Kjer bi bo pol asistiral? Jes, maga. No, točno. Vidiš. Bravo, Mare. Vsi ni nad zadev. Kaj nisem. Križan. Badek. Vse v redu. Zakaj me nis po rami potrepljal? Au, nehi! Izda. Če rekel po rami. Dož zbolj, ja. Kora bomo pa šraufan, kada je bil pa inštalaterje. Ja, pizda, glih je. Bravo. Točno tam sem hotel. Se si slabši od meni. Ampak za finalem pa tisto le smreko. A gor na vrh? Ja. Ja, sam probil. Boš ti gor laufu. Dalej. Stane, dej. Asistent. Je pa točno točka, ki je cilje še za danes. Ja, se je. Gleda po stavilne. Odkoči. Odlično. Jesi ti vidio šta ča ono radi? K, odoše očala. Odoše očala. Mjestu mande da je. A je u kočelo. Kurva, ti ti ošpjelao te taj hra. Da čakam. Hvala. Vse bo šlo jaz bom postaneta, ne pije takoj dobro. Moje dobro. Na kamion ti ne šiva. Hvala mi je, da kada. Cilj najda. Tako gori. Stanko! Kje strelec? No, pejte! Pusti tisto v kurac tam! Še ta je, reče. Ja, še vsem. Od stran noge, odmaken. Sej bo. Da ne, tle številko mi je. Pekni za polože. Za strel. Dobar.
da je urank vroč. Ja. Pa ste delali z njim? Jera vam kar prbil. Kaj, dobiš mine? Koči. Da koči. Je zahočeno. Je. Da. Orientir eno. Čak, on verjetno ne zna to na odpor in... Se bom, a, no. Se zelo sem pa jaz tam. Kaj porinil? Dva pa pol. Že spet. V kupolo. Pa bolj porinil. Z eno mino uniči. Čimbala, ej. In pa, lej, takole, pa tole pa pomineš na ta. Tako ja. Tako ja. Tako. Te pa pomineš na ta. Fajn porin. Še. Kaj poriniš? Takole, viš, da ta šrav pade noter. Takole. E, tako. Nega pa potreblej po rami. Potreblej ga. Pa ro, tako. Kde ta plot, jsi prodal? A ne okrog? Ne. Ker možeš pa nas finirit, je pa poglej, kaj ti uven pada. Šido. Kar porin. Arin. Tako. Ej. Ne pa zadej vam proti. A se vroča. Ja. Gde pa zamenjava okvira posadka. Gde pa ti pet, kje? Gdeš pa sem. Kočeš. Kje si pa nemo? Ja. Kaj je kočen? Ko je kočen, ja? Pa ga boš pa, kaj ti bom rekel, pa odkočil. Orientir eno! Si ta cajt gledaš pred cilju, kaj vam povej. Ne še, ne s tistem, brez, veš, kaj te rukne lahko. Orientir eno! To je tist pesek. Tank! 250! To pomeni, da boš pogledal, če je na 250 naštima, veš. Z eno mino! V sredino! Uniči! Veš, da je polna, odkočaš, čuki, no ne. Odkočena. Počas prožaš. Koči, čistirica. Koči to. Koči, čistirica. Mama, gari. Orientiraj eno! Tank! 250! Z eno mino! V sredino, začni! Razpički. Uništi! Razpički. Razpizdi! Vrlo dobro! Služim narodu. Je, sem v službi. Še imate eno mino, kaj? Še ena, ja. Kdo je bo? Šti? Pokrajena podobna Kosovo. Podobna, ne? Podobno. Mi jedi šipteri. Zdaj, šakam kombi, da vam otršnam se. Se bo pa ti zapiren šnap? Ja ne, pa je treba podmasa kupiti. Veš, kaj žena bo kuda, češ to zdaj pa se pa narede. Zdaj pa še za gospoda snemalca malo. Kaj je tisto ole zdaj? Ole je tam ne bil. Gospod snemalci, izvolite. Jaz vem, kaj je to. Dobra kavica. Treba jih podmasati. Da ne bojo vsi se ostale. Čakaj, da dole kombi pride, se viš, da dole še vrlo. Lega, on Tomšič, pa ta je in Kučeš. Kavica.
Ti, a imaš ti mogoče ti alkohol? Če bo popil. Ej, Nena, čist male, čist si šalka. Ne, na tele, ki je že posvila šalka. Snemaš, se za na morje. Učiš. Zvoli Bojan. Še bo stalni za tebe. Ne, ne, ne. Čas. Ti veš, da sem gledanj sva bila v gostilu. A mi dva? Ne, zvoril tam. Je en, in ti je pa en naročil. Dobijem rokami štampele, prijel pa še kulil. Si bil sprnje sr. Paše. In pa Tomčič je napizni tih protokol. Ne, se pripela, čist počas. Moj modri kombi je prišel. Grel malo, fadje, tevo, no. Tevo. Prosim, prosim, če naj jo spremljaš. Zdaj pa tema, veš. Ne. Bo paše. Kljub brka bo paše. O, blaki gor. Ti ne znaš, nima, ti moraš.